lahko, če nimaš dovolj dobre discipline, pač padeš. To se je meni zgodil, pač ne moreš. Pa sam koplaš jamo, še globi. Težko je, to ne bi se končalo na dober, na dolgi rok. Z vidika psihologije bomo pogledali v depresije, ki pridejo s tem, ko je človek v karanten. On uspešno uporablja psihologije instrument, da širi samo živo pozitivo iz momenta v moment. To je pa podobno kot sreča, ki jo daje jutreni čokolešnik. Z nami je psiholog Kristjan Musek Lešnik. Ja, mislim, sej ljudje nismo narejeni za virtualno okolje. Mislim, ljudje smo po svoji naravi, smo v bistvu socialne živali. Ne? In se spomnim, da sem nekaj let nazaj bral eno raziskavo, ne, kjer so ugotavljali, mislim, da nevropsihologi, ne, da pravzaprav se takrat, ko je človek nasilo osamljen, ne, se prav proti svoji volji osamljen, da se nevronske poti sprožajo enake kot pri fizični bolečini. Mislim, to je konc koncev tudi verjetno eno od stvari, ki so jo ljudje kot najbolj motečo, najtežjo doživeli. V celotni epidemiji pravzaprav doživeli tiste čase, ko smo Generacije, izolacije, kamorkoli greš, maska gor na facije. Zadnje tri četrtke ob 11:05 ste poslušalci programa Ars lahko poslušali tridelno dokumentarno igro Samota, generacije izolacije, kamorkoli greš, maska gor na facije. Igra osvetljuje in raziskuje težave mladostnikov v obdobju epidemije COVID-19. Režiserka Špela Krafogl in tonski mojster Matjaž Miklič sta prepletla intimne izpovedi dijakinje Zoje, strokovne komentarje psihologa dr. Kristjana Muska Lešnika, kliničnega psihologa dr. Tristana Riglerja in antropologa dr. Dana Podjeda ter freestyle vložke kolektiva Um in Kuna Freestyle Show. Igra je nastala v mednarodnem projektu Radija Slovenija BR, ki je financiran v okviru programa Ustvarjalna Evropa. Radijsko igro v treh delih lahko najdete tudi v Arsovem spletnem arhivu. V današnji oddaji gostimo strokovnjake z področja duševnega zdravja mladih. Sodelovali bodo med drugim Nuša Crnković, psihologinja in vodja kampanje proti stigmatizaciji duševnega zdravja v Sloveniji z naslovom Nisi ok, povej naprej. Marjan Gorup, psihoterapeut in ravnatelj osnovne šole Prežihovega Voranca v Ljubljani. Ter ustvarjalci igre, dijakinja Zoja Miklič, režiserka Špela Krafogl in Um in Kuna freestyle kolektiv, to pa sta Urh Mlakar in Igor Kuna. Pogovor bom povezoval Žiga Bratoš. Za ogrevanje pa nekaj freestyla, ne? Um in Kuna. Kako že gre? Predlog potrebujeta? Ja, mi dva tako ponovadi delujemo na nastopih, da pobirava predloge iz publike in pol na podlagi tega nekaj nastane. Tako da, če ima kdo kako besedo, mogoče vezano na to, kar smo zdaj poslušali, kar na plano, a pa asociacijo. Samota, okay. Svoboda, aha, maska. Si boste zapomnili na vse. Zoja, dejeno, politika. Politika. Aha, okay. Svoboda pa politika, ja, to gre okay. Zdaj skupaj. Pa umetnost. Može. DJ, Matjaž. Zavrti to zadevo. Oh, ja. Kako se kaj danes, prijatelj? Zelo odlično. Ja. Tudi jaz se tako počutim. Je kul, če ti par rim ponudim. Poglejte, takole se jaz trudim. Mečem freestyle, včasih pride ven sramota. Ampak pol se grem zapret v sobo in sledi samota. In samota je v bistvu svoboda od tega, kar mi dela družba. In to je škoda. Res škoda, tako kot avto. Mi igramo na svobodno flauto. Nekdo hoče nam skozi drt kritiko, ampak
Tuten pozdrav za politiko. Ja, če igraš na floto, je res dobra spretnost. Zraven mečemo še rime in temu rečemo umetnost. Eni pa bi temu rekli, ja, to je kar neki. In takmo človeku jaz rečem, ma dej kar neki. Ja, res, ne naredim ti eno opasko. Ja. Kako to, da si pozabil dan s masko? A ja, sej res, ti je več ne dobijo. A ja, sej smo že šli čez pandemijo. Ja, ampak jaz imam še vedno flashbacke za nazaj, ko se vrnem ta kraj in ta psihološki položaj, ko me stiska not v prsih, ko se spomnim na prejšnjo zimo. Ampak ok, zdaj smo, hvala Bogu, zamenjali klimo. Či zares, jaz imam tudi težave globoke, tako težko se dotaknem kjerkoli roke. In potem imam vse velik pritiska, čeprav mi v bistvu paše, da roko fajn se stiska. Ja, evo ti roko, ti jo stisnem na globoko in zdaj je tako, da smo končno dobili svobodo, prav zares, v vseh pomenih, tudi v političnih. A ja, ne, zdaj, čak malo, mi moramo biti dejansko kritični. Ja, seveda, moja roka tle povsod šviga. Ja. Moja roko zasluži si tudi vodja pogovora Žiga. In tudi sem videl roko, sam se težko stegnem tako visoko. Tako visoko in tako nadalč. Lep pozdrav vsaki poslušalki in vsak poslušalc, ki to posluša. Naj njegova duša vzleti s pomočjo svobode in umetnosti. Sej veste, da tega ne bi zmogel, če ne bi pomagala Špela Krapogel in brez nje ne bi bilo neki baš. Zarad tona pa mojster Matjaž. Mojster Matjaž, sej ga poznaš, ajde Matjaž, ima da na glas to daš. Mojster Matjaž, sej ga poznaš, ajde Matjaž, ima da na glas to le daš. Režija bila je dost stroga. Ja. Ampak imamo tukaj tudi psihologinjo in tudi velik ljudi. A ste veseli tudi vi? Ja, jaz sem zelo vesel, čak malo nekdo je odzadje ravno kar zdaj noter uletel. To je ena gospa, ki je dej dobila spotlight. No, it is very good, gospa, it is pretty all right. Lahko se kar usedete tam, ker pejte naprej, ne vas ne bo sram. Nej, ne bo sramota. Tukaj smo vsi skupaj, ni samota. Ni samota in zdaj mečemo opaske. Končno so dejansko vsem nam padle maske, ker zdaj je prišel čas, ta čas je za nas, za našo dušo, pa vprašajmo še nušo, ko pozna težave mladostnikov. Zdaj pa te predajam tale mladostni flow. Čak, jaz sem upam, da se ne zgodi, da mogo spet bomo uporabiti masko FFP3. Tako da upam, da ne bomo šli začeti, dejansko delajo že masko FFP5. FFP5, nova verzija in perverzija prejšnjega virusa, ne vem, kaj se dogaja. Čak, malo dejansko nek novi opiči virus, da obstaja in spet se bomo zaprl, ko pride zima, do takrat pa uživate, dok se može, dok se ima. Hvala. To pa je ogrevanje, ne? Spoštovana radijska kolegica Špela Krapogel, duhovit in pomemben del dokumentarne radijske igre je prav glasba in zvrst freestyla se posveča družbenim problemom, ne? Ja, vsekakor seveda. Freestyle je načeloma lahko kritičen, ne? Jaz sem zelo vesela, da ker sva z Matjažem v bistvu znotraj ustvarjanja radijske igre prišla toliko daleč, da sva začela razmišljati o glasbi, ne? Da je Boštjan Gorenc Pižama, katerega pozdravljamo nadaleč, bil tisti, ki je predlagal Umentkuna Freestyle Show, da jih povabimo k sodelovanju. Ker mislim, da sta one dva svojimi vložki v bistvu pravzaprav zares naredila to dokumentarno radijsko igro. Se pravi, da ni ostal samo pač neke vrste pogovor, da ni ostala samo zojna izpoved, da niso bili samo strokovnjaki, ampak da je dejansko v bistvu nastal komad, na katerega sem ponosna zelo. Kako ste kot režiserka zasnovali koncept? Kako pristopite sploh do žanra dokumentarne radijske igre? Ker tukaj se pokaže, kako lahko teme, ki bi znale biti dolgočasne, oživite, mladim približate. Naprimer, zaupali ste mi, da je pomembna zvočnost tudi v smislu ženskih in moških glasov. Sploh nisem pomislil, da je recimo to pomembno. Osnova je seveda Zoja, a ne? Zgodba njena, kaj se je nje dogajalo, je bila tista, ki me je napeljala pravzaprav k razmišljanju in ustvarjanju te dokumentarne radijske igre. Potem pa, ko sem začela raziskovati, ogromno brati in vse to,
je bilo v resnici tako, da je zelo, zelo veliko strokovnjakov na teh področjih, v bistvu, ki so me zanimala, da so to ženske. Jaz sem pa pravzaprav hotla ustrajati, da so strokovnjaki, katere povabim k ustvarjanju radijske igre, kot komentatorje strokovne, da so to moški, ker vsajen moški glasovi nekje v naši podzavesti nosijo neko avtoriteto bolj kot ženski glas. A ne? Postali smo družba nadzora, je povedal antropolog dr. Dan Podjet. Zoja Miklič, omenili ste kamere, ki so vas snemale med šolanjem nadaljavo. No, ta izpostavljenost je nova resničnost, ampak po drugi strani pa se mladi tudi sami kar naprej snemajo, fotografirajo. V tej dokumentarni igri pa ste se medijsko izpostavili tudi vi, ampak vaš nastop pa je dobil svoje poslanstvo. Jaz sem samo povedala svojo zgodbo. Ne vem, kako mladi doživljajo vse skupaj. Vsak ima svojo predstavo v bistvu medijev. Pa se mladi pogovarjate o težavah? Med mladimi v bistvu to ni tabu tema. Na nek način komuniciramo, redno. Pri starejših je pa bolj tak občutek, da je, da nas ne bodo razumeli. Špela? Mislim, ker smo ustvarjali, smo se seveda trudili, da bi naredili zadevo ne samo, da je Zojna pripoved, izpoved tista, ki naj bi mlade nagovorila, pa potem strokovnjaki, ki bi poskušali nekaj razložiti, ne, ravno zato freestyle zraven, da se približamo pač nekje njihovem dojemanju sveta, tudi dolžina, ne, ker seveda, ki delaš dokumentarc radijski ali pa tudi v končni fazi televizijski, načeloma nastane ogromno, ogromno, ogromno osnovnega materiala, znotraj katerega se potem gibaš in ga krajšaš, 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 ampak stvar je še vedno v bistvu pač v celoti, a ne, vseh vsi trije deli so uro pa pol, a ne, in smo se pol z Matjažem odločila, da seveda narediva to v treh delih, zato da so to krajše enote, ki so primerne tudi, da jih pač kot podcast mladi poslušajo, ker se vozijo, ne vem, na kolesu, na busu, kjerkoli in da se pač mlademu približamo nekje na njihov način. Ko sem poslušal te tri dokumentarne radijske igre, sem nenehno razmišljal tudi o ustvarjalnosti, kaj jo napaja, in vprašal bi vas o vplivu perečih družbenih problemov, kot je pandemija, na vsebino ustvarjalnosti. Ne mislim le na upad motivacije zaradi splošne apatije, ampak tudi kako taki pojavi krojijo vsebine, poezije, glasbe, filma, ne nazadnje šolskih spisov. Pa začnimo v šoli. Gospod Marjan Gorup, ravnatelj osnovne šole Prežihovega Voranca v Ljubljani. Najprej bi rekel, da je ta pandemija nekako tako podobna kot svetovna vojna. Ne. Vse nas je zajela v nekem smislu in vplivala je pač na neka generična bistva, bivanska, človeštva. Eno od teh je to socialno druženje, socialno vedenje, drugo od teh je pa kreativno delo. Mi ustvarjalno delamo, kadar se družimo v živo med seboj. In te segmente je nadomestila virtualnost. To se pravi nek nadomestni svet, ki ni čist izmišljen, ampak ni pa realna. Ne? In veliko ljudi se je v tem obdobju, teh dveh let, zataknilo v ta sveta. Ne? In tukaj zdaj v šolah opažamo izrazite vedenske spremembe pri mladih. Moram reči, da jaz tako ne gledam na mlade, tako kot ponavadi starejši ljudje, ki kritično gledajo. Jaz se tukaj tudi izredno fajn počutim zdaj, ker mlada energija prevladuje. Ne? Jaz mislim, da ljudje, ki se zataknejo, so najslabši za skrb, za napredek. Ne? In mislim, da mladi po srcu lahko vsi ostanemo. Jaz se probam maksimalno uživeti, zato vidim v mladih velike potenciale. Ne glede na to, v kakšni situaciji se najdejo. Tudi ta izpoved, ki govori o tragičnih trenutkih zgodovine človeštva, ne? Govori o tem, da so pač neke druge stvari razvili. Tudi eno od seveda možnosti je seveda tudi druženje na virtualnem nivoju, ampak moramo pa vedeti, da to ni enako. Ne? In tukaj jaz, kar opažam, je to, da se spreminjajo medčloveške vrednote v osnovi. Bom dal kar primer. Ne? Če se recimo fantje stepejo, kar je čist lastnost pubertete, v mojih časih so se polarizirali. Eni so navijali za enega, drugi za drugega, ampak če šlo predaleč, so pa jih razdvojili in so rekli, dosti je, ne? Zdaj sta se že pomenila. Današnja mladina odreagira tako, da prva misel je, kako bi to posneli. In še lepo daleč za tem pridejo čustva. Čustva nimamo po naključju. Ne? Ta nas varujejo pravzaprav v tem, da sprejemamo odločitve in da pravočasno odreagiramo na situacijo, v katerih smo. In to je eden od problemov, v katerem so se zdaj mladi znašli. Da se nekako ne znajdejo v situacijah, v katerih so.
hoteli bi biti dobri, ustvarjalni, kreativni, uspešni, pa nekako ne pridejo čisto iz tega. Šola je rigidna, mislim, da je to že gospod Musek omenil, okoli 2000 leta se je dogajala zadnja reforma in način poučevanja, ki je zdaj v šolah, je ni več po meri naših otrok. Ne. Ti mladi ljudje, ki so veliko na medijih oziroma IKT zadevah, imajo zdaj zmanjšano zmožnost pozornosti in te frontalne oblike bi morale počasi začeti zginevati. Tako da naš izziv odraslih je, da spremenimo okolje, v katerem se bodo mladi učili, da bodo uspešni, pa da se spet vrnejo k pozitivnim vrednotam. Skratka, mladi se želijo izražati, ampak problem je pa verjetno kanal, ne, skozi katerega se lahko izražajo. Ampak nekatera velika umetniška dela iz zgodovine so nastala prav v krizi, v revščini, v bolezni, v bolečini, v zlomljeni ljubezni. Nas torej take okoliščine oziroma razmere naredijo še bolj ustvarjalne ali nas pahnejo v popolno apatijo, ko ne moremo nič. Urh Mlakar in Igor Kuna, kako vidva kot glasbenika razumeta to pandemično snov, da tako rečem? Ja, jaz mislim, da veliko umetniških del nastane glih pod nekimi slabimi pogoji, zato ker umetniki nekako probamo vedno iz neke temne zgodbe najdeti neke svetle trenutke, neke svetle točke in tudi recimo za naju, tudi med pandemijo je bil en tak težek preskok, kako zdaj freestylati za ljudi prek ekranov, kjer narediš punchline in nimaš odziva, ne? In ne veš, ali je to dobro ali ne, in tudi po končanem komadu ni nobenega aplauza, ne moreš vedeti. Ampak ja, mislim, če si res želiš, se lahko znajdeš. Ne? Zdaj, malo na srečo smo lahko prek live streamov malo delali stvari, da smo še zmer komunicirali z njimi, ampak mislim, da je vseh nas, tako kadar si v najslabših trenutkih, probaš nekak na nek zabaven način to predelati, iti čez to. Tako da jaz mislim, da tudi, ne vem, zato se mi zdi, da so tudi vse balade toliko uspešne in imajo ljudje tudi radi balade in jih poslušajo, zato ker so nastale iz nekih slabih stvari in takrat so čustva najbolj intenzivna in se mi zdi, da včasih človek rapi skozi neko gmoto slabosti, da pride spet na svetlo točko. Pa menite, da bo še dolgo ta snov aktualna ali da bomo, če bo upajmo, ta pandemija zdaj mimo, če se te težave ne bojo ponavljale, da bomo na to pozabili ali pa da bomo čez nekaj časa to videli z ene povsem nove perspektive? Ja, tukaj bi pa rekel, da je vsa razlika v tem, a to pač potlačiš, a ne izkušnje, ko si imel, tako pozabiš ali pa pač nekak sprocesiraš. A ne. In jaz se bojim, da ne glede na to, kako delujemo kot družba, a ne, da to pač v veliki meri potlačimo, a ne, ni zares neke katarze na koncu, a ne. Zdaj je pa pač od posameznika odvisno, a ne, tako, kako je on to sprocesiral ali potlačil. A ne. V našem primeru oziroma v primeru tako pač kolegov, ustvarjalcev, je bilo zelo prisotna frustracija ob celotni klimi, etc., hkrati pa tudi strah pred tem, ne, ne moram zdaj to dati ven, ne, ker ni v družbi glih to, da se ne govori tok, ne odpira se. In je pa pač čisto odvisno od posameznika, ne, res žal nimamo kot družba nekih takih mehanizmov, da bi to kolektivno sprocesirali. Zoja povedal, v osnovni šoli sploh ni bilo še tako slabo, ker ni bilo toliko obveznosti, noben je vzel tega resno, v gimnaziji je pa že bilo kar hudo. Ko omeni to dvoje, osnovna gimnazija, mene je kar spreletelo, ker res pokaže, kako dolgo je vse skupaj trajalo, torej tako dolgo, da je zaznamovalo prehode otrok iz enega obdobja v drugega. Pomemben prehod, ki sicer v radijski igri ni tako izpostavljen, pa je prehod na fakultete. Ta je še posebej stresen. Gospa Nuša Crnković, vi se pa prav s tem področjem ukvarjate. Dejali ste mi, študent ni še zares odrasel in ni več otrok. Ja, tako je. Nekako jaz pravim, da je ujet v nekem no man's land. Zakonsko gledano si odrasla oseba, si polnoletna oseba, ampak hkrati si pa še vedno v tem učnem procesu in to še vedno ni taka rutina, kot jo ne, mi odrasli, ne, ko govorimo, poznamo, kar pomeni tudi, da še ni neke finančne, stabilne neodvisnosti, neke varnosti, še vedno je tok spreminjanja in to so vse stvari, ki vplivajo tudi na njih in že sam študij po sebi je smatran kot eno najbolj stresnih obdobij. In zdaj pa na to gor, če pa še nacepimo pandemijo,
pa dobimo polno nevihto, ker kaj je to za sabo potegnila? Prva stvar je šolanje nadaljavo, se pravi, poruši se rutina, poruši se ta socialni stik. Mnogi so tudi poročali v raziskavah, da so sama kakovost, recimo neke diskusije, ki se razvije virtualno ali pa v klasičnem obliki predavanja, da je čist drugačna, kar pomeni, da tudi oni manj na nek način odnesejo. Potem je problem tudi motivacije, ki opade, kot je tudi Zoja lepo povedala. In potem si pa še predstavljajte, da že 2 leti živite na svojem in potem moraš kar naenkrat, ko se zapreš študentski domovi, ko zgubiš študentsko službo in si ne moreš več plačevati najemnine, se moraš vrniti nazaj domov k družini. Nekateri imajo srečo, živijo v nekih večjih kvadraturah, medtem ko drugi pa pridejo v neka manjša stanovanja, potem si pa še predstavljate, da imate po možnosti najbolj idealne odnose z bližnjimi družinskimi člani. In potem imaš predavanja online in ti nimaš niti prostora, kjer bi to lahko recimo opravljal. In to je bila tudi ena izmed ključnih težav, ki so jo študente izpostavljali v naši raziskavi, ki smo izvedli na NIAZ-ju, kjer so poročali pač težavo pri šolo nadaljavo ravno v tem, se pravi, poleg pomankanja rutine motivacije je nek prostor študijski, kjer ti lahko upravljaš svoje naloge in pa tudi neka ta tehnična oprema, kar se je kar predpostavljal, da vsi to imajo. Pa pravzaprav ni res. In je to pol še dodatni stresor. In potem imaš še zaprte knjižnice, ne moreš izvajati vaj. In potem še ta stres, kako boš pa zdaj ti opravil svoje študijske dolžnosti, kaj če ne boš mogel diplomirati, kaj če ne boš mogo magistrirati in tako naprej in tako naprej. In potem zelo hitro pridemo do stisk, ki so jih študentje doživljali in recimo v teh začetnih stadijih epidemije, to je bil februar, marec 2021, v času izpitnega obdobja je več kot 30% študentov poročalo, da imajo resne simptome anksioznosti. Ali pa 16%, pa še nekaj procentov jih je poročalo, da imajo hude simptome depresije. In kar je še bolj alarmantno je pa to, da jih je 5% poročalo, da so imeli skoraj več kot polovico dni samomorilne misli, tudi okoli 5% tistih, ki so imeli tovrstne misli skoraj vsak dan. Se pravi, čeprav je bilo to ne v času izpitnega obdobja, ko je stres višji in neka ta pričakovanja, je še vsem zaskrbljujoče, da v takšni količini študentje pravzaprav poročajo neke stiske in vedno znova se fokusiramo ne, na dijake, osnovnošolce, ker je prav, ampak ne smemo pa pozabiti, da imamo pa še eno skupino tam, ki je pa glih tako ranljiva in se je tekom epidemije izkazala tudi kot nova ranljiva skupina za nastanek duševnih stisk in motenj. Pa še na nekaj ne smemo pozabiti, da se težave v duševnem zdravju povečujejo in to ni povezano le s pandemijo. To se je dogajalo že prej. Pa kljub vsemu, docentka doktorica Helena Jeriček-Klanšček iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje nam je zaupala nekaj statističnih podatkov. Je nacionalna koordinatorica mednarodne raziskave z zdravjem povezan življenjski slog in kaj nam povejo raziskave, ki so jih že opravili in analizirali? Poslušajmo. Kar bi zdaj lahko povedali je, kakšno je bilo stanje duševnega zdravja otrok in mladostnikov med samo pandemijo, se pravi v konec leta 2020, tik preden je bilo to drugo zaprtje, se pravi otroci so bili še v šolah, se pravi po počitnicah. Gre za raziskavo, ki vključuje različne vidike mladostnikovega življenja in tudi lahko malo primerjamo z leto 2018, se pravi pred pandemijo. Zdaj, kar smo ugotovili, da je med pandemijo COVID-19, je bila večina mladostnikov nezadovoljnih s svojim življenjem. 1/3 je doživljala 2 ali več psihosomatska simptoma več kot enkrat na teden. Približno 1/4 mladostnikov je imela visoko verjetnost klinično pomembnih težav v duševnem zdravju in malo več kot 1/4 je poročala, da so bili v zadnjih 12 mesecih 2 ali več tednov zapored vsak dan tako žalostni ali obupani, da so prenehali opravljati običajne dejavnosti. Nekaj manj kot 1/5 je imela veliko verjetnost depresije v tem času in 13% mladostnikov je med pandemijo razmišljalo o samomoru. Če pogledamo, katere skupine so imele slabše duševno zdravje med pandemijo, so bila dekleta,
ti starejši dijaki, četrti letnik, se pravi 18, v primerjavi s temi 14-letniki, in pa tisti mladostniki, ki prihajajo iz družin, ki imajo slabše družinsko blagostanje. In tisti, ki so prihajali iz enostarševskih ali rekonstruiranih družin, ter tisti, ki so imeli nezaposlene starše. Zdaj, če pogledamo primerjave med letoma 2018 in 2020, kažejo, da se je tudi pri slovenskih mladostnikih, podobno kot v tujini, pomembno spremenilo stanje pri večini. Je pa zanimivo, da beležimo tudi izboljšanje, kar se tiče odstotkov tistih, ki so doživljali občutke žalosti ali pa razmišljali o samomoru, ki so bili pa nekoliko nižji kot leta 2018. Zdaj pa, če pogledamo mogoče mečkam bolj poglobljeno, približno 15% več mladostnikov je bilo nezadovoljnih recimo življenjem leta 2020 kot leta 2018. Za 6% se je povečal recimo delež mladostnikov, ki so doživljali več psihosomatskih simptomov. Posebej recimo so se povečale bolečine v hrbtu, tem vrtoglavice, občutek potlačenosti, razdržljivosti, nervoze. Za podoben odstotek, se pravi približno 6%, se je povečal delež mladostnikov z veliko verjetnostjo depresije in pa za 5% povečal delež mladostnikov, pri katerih je obstajala večja verjetnost klinično pomembnih težav. Seveda pandemija ni edini dejavnik, kateremu lahko pripišemo te spremembe v duševnem zdravju, ker gre namreč za longitudinalno študijo, pomeni, ker gre za iste otroke, so ene spremembe povezane tudi s starostjo in z razvojem mladostnikov, ker znano je, da seveda z leti pri otrocih in mladostnikih prihaja do sprememb v duševnem zdravju, se pravi, raziskave različno tuje ugotavljajo, kdaj so ta leta, po nekaterih naj bi se nekako slabšalo, recimo med 15. in 19. letom, drugi, da se povečuje med 12. in 20. s tem, da vmes med 15. in 17. bolj stabilno obdobje, tako da je to tudi nek pomemben vidik, ki ga moramo vzeti v obzir. Zdaj, raziskovalci sicer nekako predvidevajo, da ko se bo situacija res dokončno umirila, da se bo tudi nekako situacija oziroma stanje na področju duševnega zdravja postopno izboljšalo oziroma morda pa šlo nekako proti tistem, kar je bilo tudi pred samo pandemijo. Se pravi, je pa to zelo pomembno, vse te podatki za načrtovanje ukrepov, strategij in politik, zato da lahko krepimo, varujemo in ohranjamo dobro duševno zdravje v bistvu celotne populacije, posebej pa še vedno tistih najbolj ranljivih, ki sem jih pač omenjala, najbolj ranljivih mladostnikov, deprivilegiranih, revnejših družin, enostarševskih, z brezposelnimi starši oziroma tistimi, kjer se jim je tudi ta situacija znotraj med samo korono poslabšala. Smo po pandemiji. Kako je z reševanjem socialnih in finančnih stisk, ki posebej ogrozijo mlade v razmerah, kot je bila pandemija? Bi lahko v prihodnje te mladostnike bolje zaščitili, gospod Marjan Gorup? Kar zadeva osnovnega šolstva, ne, smo se mi izjemno potrudili. To moram reči, da cela mreža slovenskega šolstva se je izjemno potrudila, da bi ublažili težave pri mladostnikih, kar pomeni, da smo skušali ugotoviti stanje v družinah. To morate vedeti, da v osnovni šoli seveda so tri nivoje osnovne šole. Najbolj ranljivi so prvo triletje otroci, ki so imeli zaposlene starše, pa niso mogli sami bivati doma takrat, ko so morali biti doma, ne? Da so pubertetniki potem nekoliko v boljši poziciji, zato ker so že toliko samostojni, da lahko živijo. Tudi sami, no, mislim, da imajo razvite tudi to nekaj rutine, ne? Nekaj smo jim jo mi predpisali z urniki in podobnimi stvarmi. Ne? Stiske so bile zelo velike. Veliko smo opažali misli na samomor, samo poškodovalno vedenje, apatičnost, anksioznost in potem tudi pri nekaterih depresivnost. To je seveda bila posledica tega, da niso bili ustrezno vpeti v socialne odnose, predvsem medvrstniške. To se spomnite, da je bilo izjemna gonja, če so otroci kdaj dobivali takrat v najstrožji pandemiji, ki je zunaj, ne, je bilo to vir hude kritike. Čeprav mladi ljudje po naravi stvari sledijo svojim notranjim nastavitvam. Avtomatsko si želijo tam biti in ne znajo še razmišljati, koliko je lahko nevarno ali pa ni nevarno. Čeprav so te nevarnosti, koliko je zelo nevarna ta pandemija, pravzaprav so diktirale razne politike. Ne? To ste videli, da so se v svetu na različne načine odzvali. Jaz mislim, da smo v šolstvu odločno preveč časa bili doma.
in da smo potem, še posebej potem, ko je ta virus oslabel, ker ni bil več tako izrazito nevaren, preveč omejevali otroke z nošenjem maska. Ne. Ta obrazna mimika, pa kontakt med človeški je izjemno pomemben. V osnovni šoli teče pouk tako, da se porabi recimo eno četrtino časa za podajanje snovi, ostalo je pa medčloveški odnos, ne, preverjanje, motivacija, usmerjanje, individualizacija in tako naprej. In če imaš ti zamaskirano obraz, ne, to veliko težje počneš. Odtojevanje je zelo pomembno delovalo v obdobjih, ko so bili otroci v pripouku. Takrat ta, bi rekel, Zoom sistem, ne, je bil pa sploh zelo zahteven, zato ker to niti približno ni podobno vedenju ali pa podajanju snovi v učilnicah. No, tako da zdaj imamo več izkušenj. Mislim, da če bi se pandemija ponovila, da bi bili bolj pripravljeni. Si pa želim, da bi politika, to se pravi vlada, bolj modre poteze vlekla, tako da bi otroci bili manj prikrajšani v zvezi socialnih kontaktov in teh veščin. Mogoče bi danes vseeno kakšno idejo skovali, če se osredotočim na razmerje med formalnim in neformalnim izobraževanjem. Vemo, da formalno izobraževanje je precej rigidno, kurikulumov se ne da spreminjati hitro, ampak v neformalnih vzgojno-izobraževalnih ustanovah, programih se pa to da, ne, recimo glasbene, plesne, gledališke, likovne šole, športni klubi. Nekaj se že mora spremeniti, da bomo lahko ponudili pomoč in sploh pri mladini prepoznavali težave in da bomo vsi skupaj ob prihodnjih krizah bolje opremljeni, ozaveščeni. Špela Krafogl, kaj menite, kako pristopiti recimo v gledaliških šolah, na tečajih, imate kakšno idejo za mogoče implementacijo več empatije, več socialnih veščin? Vse to se da vplesti v programe, ne? Mislim, si predstavljam, da se da, priznam pa, da nisem nikoli o tem razmišljala, ker načeloma se z nekim izobraževalnim programom ne ukvarjam, ne? Pa se jaz mislim, da radijske igre in dokumentarne in klasične radijske igre, predvsem te, ki so namenjene otrokom, mladostnikom, ne, vsebujejo sodobne teme, vsebujejo neke problematike, ki bi se lahko, mislim, ki se dotika otrok ali mladostnikov, prav tako, kot igre za odrasle, a ne. Seveda filmi, seveda ravno tako predstave gledališke, se pač ustvarjalnost izvira iz življenja, ne, in izvira iz tega, kar nas obkroža, izvira iz tega, kar se te dotakne, kar bi želel kot ustvarjalec sporočiti, spremeniti v svetu, v družbi. Tako da vsekakor v bistvu nek pogled, neka kritika, neke prikrita sporočila ali pa povsem odkrita so pač vedno prisotna v stvarih, ki jih ustvarjamo. Pa to velja, mislim, da kar za različne zvrsti umetnosti. Zoja, kaj bi si pa vi želeli, recimo ob šolskih dejavnostih, kaj da bi bilo drugače? Prihajam iz športne v bistvu družine, tako da kakšen šport, ampak, ko sem že velikrat prej rekla, je pa vsakmu drugač. Ene bo recimo muzika, druge bo umetnost, pa vsakmu se razlikuje. Kako ste se pa skozi čas vi spreminjali? V igri smo slišali, da je zelo pomemben tudi ta faktor, ki ga je izpostavila tudi doktorica Helena Jeriček-Klanšček. Se spreminjamo tudi mi in mladi se hitro spreminjate. Kako vi opažate to spremembo od takrat, od pandemije do zdaj? Ne samo zaradi pandemije, ampak tudi čisto tako, ker se spreminjate kot osebnost. Spremenili se je na boljš. Zdaj lahko, normalno lahko komuniciramo, v bistvu s svojimi vrstniki, se družimo. Normalno se lahko tudi učiš, pa hodaš v šolo. Dejstvo je, da imamo mladi v bistvu že tako ali tako problem z neko prekomerno količino informacij zaradi vseh medijev in nam gre bolj počas. Zoja, kako vi doživljate učiteljice in učitelje? So vam zgled, jim lahko zaupate tudi kaj osebnega, ali so to le neke uradne figure, ki bi jih nekoč lahko nadomestil celo robot mogoče? Koliko je ta osebnostna komponenta pomembna? Moji profesori so super, spet odvisno od osebe in v bistvu profesorja. Eni jih vidijo kot osebe, ki jim poročajo podatke, ki jih čez par let ne bojo več rabili vedeti. Odvisno je pa tudi,
kakšen odnos imaš ti do znanja in do človeka, ki ti ga podaja. Je pa pomembno tudi, kakšen odnos ima profesor do svojega predmeta. Pač, če ni navdušen nad njim, je pa isto, kot če bi imel robota. Sej ravno to, ker govorimo toliko o znanju, ne? Želim namigniti in pripeljati do vzgojne vloge učiteljev, ki včasih se mi zdi bila, pa se je potem izgubila in pandemija nas je morda le naučila, da bomo morali o tem spet začeti razmišljati. Gospod Marjan Gorup, ste že namignili tudi na vrednote. Kako je danes s tem? So učitelji še zgled, še učijo o življenju, o vrednotah? Nas je torej pandemija naučila, da se bo moralo tukaj nekaj spremeniti. Recimo na Danskem se učijo empatije v šolah. Bomo morali v prihodnje vključevati več socialne komponente. Vsekakor ne, ampak a si predstavljate učitelja, ki ste recimo 50-60 let, da uporablja Snapchat ali pa da je na TikToku. To pove veliko tem, da smo zdaj medgeneracijski razkoraki so večji. To pomeni, da ta, bi rekel, virtualnost je pripeljala do tega, da smo se nekako, da te medgeneracijske povezanosti ni več tolikšne in tudi ni več možnosti, da bi se na tak podoben način povezali. Tako včasih so bili dedki, babice, ob večerih zelo dober zgled, so kaj pripovedovali svoje zgodbe. Zdaj tega več ni, ne? Doma tega ni, ker otrok gre na vse mogočni Google, ki res so podatki, tako kot je Zoja prej rekla, če jih ne znaš selekcionirati, je to lahko zelo nevarno in te pripelje v nevarne vode. Je pa dejstvo, da v šoli preživimo veliko časa skupaj. Ne? Tako bi rekel, učenec je, tamali so od nekateri od 7 zjutraj pa do 4 popovdne, po urniku teta večji so od 8 pa do 1:30, 2 popovdne. In tukaj je ta, bi rekel, vzgojna vloga učitelja neminovna. No? Mislim, karkoli počne, je to nek zgled, kakršenkoli pač je. Zato jaz, vsaj v svojem kolektivu, probam učiti učitelje, da niso kritični svoje pozicije videnja sveta, ampak da se probajo uživeti v svet mladih. To se pravi, da razumejo, če se spomnite, smo označovali te generacije X, Y, Z in tako naprej. Vsaka ima svoje značilnosti. Verjemite, otroci so čudovita bitja, ogromno vedo in znajo veliko stvari tako na pristen način predstaviti, da če nisi v stiku z njimi, pač se ne moreš dobro učlovečiti. Ne? Zato tudi jaz mislim, da ljudje moramo imeti družine in doživeti to, kaj pomeni biti starš in tako naprej. Je pa res, da tokom življenja veliko učitelov postane, tako bi rekel, rigidnih v tem smislu, da se preveč na znanje opirajo. Znanje saj v osnovnem šolstvu pomeni samo en del tega, ker je stopna pozabljivosti pri učencih oziroma to, kar ni potrebno, itak odrinejo in tako bi rekel, v tem prav faktografskem delu otroci, če 20% in to odnesejo tega, kar poslušajo, imajo čist zadost, ker itak potem ponovno slišijo v srednji šoli in na faksu. Ne? To, kar ste prej formalno, pa neformalno znanje. Učenci si pogromen zapomnijo to, kar je zglednost učiteljev, kar učitelj zna podpreti z neko dobro motivacijo, kar potrdi, da je vse življenjsko. In na nek način vsi ljudje, tudi mi starejši, nosimo svoje učitelje še v glavah, nekje v podzavesti, so nekaj pozitivnega dali ali pa nekaj dali tazga, kar je pomembno za življenje. In mislim, da je poslanstvo predvsem v tem, da je učitelj človek in seveda naloga učitelja v tem svetu je, da se hitro updata, da se posodablja, to se pravi, da je v toku s časom in da si ne daje ovir med mladimi in starimi. Mislim, da je to največ, kar lahko naredimo. Um in kuna, mlade učita spontanega ustvarjanja, rim v obliki freestyle reposkih delavnic. Imata vidva kakšno vizijo dela z mladimi? Ja, midva zdaj vedno več tudi nastopava za mlade, za šole. In tako, kar vidva, oziroma kar recimo jaz vidim, je, da v bistvu učiva slovenščino na tak zabaven način. In tudi recimo, ko učim freestyle delavnice mlade, opažam, koliko to pomaga in pri komunikaciji in pri razmišljanju, tako, ko jih vržeš v vodo. In vidiš, da v bistvu po pari delavnicah lahko ljudje že svobodno rimajo in razmišljajo. In pomaga in pri strahu pred javnim nastopanjem. Sploh pripravi jih do razmišljanja. Začnejo delati asociacija in mislim, da je to spodbuja neke neko možgansko posodabljanje na nek način, ki niso še nikoli doživeli tega. In mislim, da je to treba zelo čim bolj odkrivati, čim bolj deliti in mislim, da bi mogel biti, kar si jaz želim, da bi imel nek tabor za vse učitelje slovenščine in učiteljce slovenščine, kjer bi jih jaz naučil, kako učiti freestyle,
In se mi zdi, da bi to bil zelo dober način učenja slovenščine. Želim si, da bi to prišlo v šolski učni program. Že sam zato, da malo razbremeni ta težke stvari. Ne? Tako kot smo recimo v tej oddaji, je bila zelo taka morbidna, težka tema, ampak je skozi freestyle si lahko malo posijal eno tako svetlo luč na to in mislim, da bi vsak mal v bistvu koristil malo znanja freestyle. Recimo tudi na eni delavnici sem imel enega, ki je jecljev med govorjenjem res tako napolno jecljev, tako res komi da je govoril, ko je začel freestylat, ni več jecljev. In se mi zdi, da je to ena taka super terapija razmišljanja, izražanja čustev in konc koncev tudi govorjenja. Super, no si to sem imel prej v mislih. Inovativne pedagoške metode, ne? Kako jih pravzaprav oživiti. Spomnil sem se primera, ko so izumili vlak in se je človek začel posebej hitro premikati. Okna pa so delovala kot nekakšen zaslon, skozi katerega je opazoval prizore, ki so bili sicer zanj naravno precej statični. Smo namreč v obdobju hitrih sprememb, digitalizacija je le ena plat, pandemija je prinesla svoje, zdaj zatišje. Kako hitro se človek lahko prilagaja spremembam? Gospa Nuša Crnković, krize se ne nujno kronificirajo, ne, vi pravite. Ja, tako je. V psihologiji poznamo en koncept, ki mu rečemo osebnostna prožnost oziroma po angliško psychological resilience, ki pravzaprav je neka obramba nas, da smo se v neki krizni situaciji, stresni situaciji sposobni nazaj ne, vrniti v neko stabilno, funkcionalno delovanje. Zdaj, večjo kot imamo to osebnostno rezilientnost oziroma psychological resilience, hitrejši nam to rata, bolj smo uspešni. Pravzaprav mi temu rečemo zaščitni faktor pred duševnimi motnami in bolj, ko imaš ti to izdelano, boljše. In to je pač nekaj, kar pravzaprav se lahko naučiš oziroma to je nekaj, kar si lahko izgradiš. En del je to, kar se naučimo doma, se pravi z neko varno, podpornim, ljubečim domačim okoljem. Nekaj je potem ta vzor učiteljev, vrstniki, se pravi te konstruktivne, pozitivne izkušnje. Nekaj, kar pa gradi, so pa tudi do neke mere te blažje, negativne ne, izkušnje. Ampak danes tudi ko se pogovarjamo, pa kakor je Zoja rekla, pa ti družbena omrežja, pa ta hiter tempo življenja, ta stopna stresa, vedno več je ne, tudi teh insta mamice, insta otroci. In kar naenkrat so ti dosežki otrok bolj pomembni, kot pa zdravje teh otrok. In noben več tudi ne starši, recimo nekateri imajo naporne službe, imajo dolge službe. Tudi jaz sem ena takih, ki hodam v 7 zvečer službe. Pa recimo zmanjka časa potem ne, za ta pogovor, kot je tudi ravnatelj izpostavil. Ne, to je nekaj, kar je pomembno za razvoj. In potem se ne razvija ta osebnostna prožnost oziroma ta rezilientnost. In ena pač taka stvar, ki bi jo lahko zelo preprosto naredili, je, da bi se umestili tudi pedagoške ne, te procese, namesto da imaš samo neko zdravstveno vzgojo, pa kako zobkat, oziroma ne zobkat, ščetkat zobke, da se vključi tudi, kako se soočati s stresom, kako reševati probleme, kako reševati medosebne konflikte. Pač to je vse nek del razvoja in tudi konc koncev, da se končno normalizira pogovor o duševnih stiskah. Se pravi, da nehamo stigmatizirati, da nehamo smatrati osebe, ki se soočajo s stisko, kot da je to nekaj unikatnega, čudnega. Pač statistično dejstvo je, da se vsak človek vsaj enkrat v življenju sreča z duševno stisko. Hočeš, nočeš. Pač in zakaj bi potem nekomu drugemu dajel take negativne predzvoke, zakaj bi njih tako diskriminiral, če boš itak v isti koži? Zakaj ne bi tretiral drugega na isti način, kot bi si ti želel? In to je, kar sem si jaz želela, ko sem bila v stiski, je podpora, je bila varnost, da me nekdo posluša in isto velja za vse nas. In potem, kar nastane, je pa to, kar je Igor lepo izpostavil. Zadržujemo stvari vse pred strahom, kaj bojo drugi rekli. Ne? Ker so neki te manjše stiske, sej še povemo, pa sej to ni nič takega, ne? Kao nek manjši inconvenience, ali kako bi rekla. Ker pa to začne rast,
se pa šit, kaj bojo pa zdaj drugi mislili o meni, kaj bojo pa zdaj drugi rekli, zdaj sem pa čuden, zdaj pa ne smem tega povedati. In potem pravzaprav sam sebe začne stigmatizirati, se pravi, govorimo že o samo stigmi. In potem pa še ta strah iskanja pomoči. In kakor je tudi dr. Rigler lepo izpostavil, je ne, ta občutek, da se samo pomilujejo, da njihove težave niso enako pomembne, oziroma so manj pomembne kot težave drugih. In to je tudi del samo stigme, ne, tega iskanja strokovne pomoči, ampak pravzaprav jo pa rabimo. In zato je tudi bistveno sporočilo mladim in študentom naše kampanje, nisi okej, povej naprej, pač povej naprej, pač ne bi tih, mislim, povej bližnemu, povej strokovnjaku, pojdi po pomoč, pač nič ni narobe s tem, vsak se kdaj o tem znajde in tudi tako, ki se izvoja, sem prepričana, da se čisto vsak v tem prostoru tukaj že znašel v tej stiski. In eno od orodij pomoči pogovora s strokovnjakom je tudi primer spletne svetovalnice To sem jaz, ki so jo ustanovili v okviru programa za duševno zdravje mladih na Celjskem nacionalnem inštitutu za javno zdravje, in sicer že leta 2001. Namenjena je vsem generacijam mladostnikov, njeni uporabniki pa so zdaj tudi starši. Glavna lastnost svetovalnice je prav dostop do strokovnega nasveta, ponovem tudi kot chat pogovor. Vodja programa Ksenija Lekič, ki sem jo poklical, je povedala, da so pred več kot 20 leti začeli z 9 strokovnjaki. Danes pa je v naši svetovalni mreži mladim na voljo trenutno 68 strokovnjakov. Med njimi so zdravniki različnih specializacij, naprimer ginekologinja, šolske, družinske zdravnice. Imamo pa zelo močno skupino psihologov, kar 36 jih je. Kot posebnost naj omenim, da so vsi prostovoljci. To je zares neprecenljivo za obstoj in dolgoletno stabilno delovanje programa. Po letošnji prenovi ponujamo mladim na spletišču dostop do več kot 220 preverjenih vsebin o zdravju, odraščanju v 9 različnih vsebinskih sklopih. No, izpostavili ste prostovoljstvo, to izhaja tudi iz solidarnosti, ki je pravzaprav zelo pomembna, a ne? Pogovor s prijateljem ali prijateljico je že dragocen, ampak kdaj pa je ključen ta s strokovnjakom? Ja, zagotovo. Pogovor z nekom, ki mu zaupamo, je izredno dragocen, lahko zdravi, pomaga. Kadar pa imamo občutek, da ne zmoremo sami, ali pa se nam zdi, da je doživljanje neke stiske neznosno, da smo preplavljeni z izredno intenzivnimi čustvi in prevladuje občutek, da ne vemo, kaj bi, ne znamo naprej, ne zmoremo sami, takrat je nujno, da poiščemo strokovno pomoč. In nikakor ni treba, da je človek v stiski sam. Kakšni problemi, gospa Lekič, mlade najpogosteje mučijo in ali se je v času pandemije in po njej problematika spremenila, ojačala? Pri nas v sklopu spletne svetovalnice je naprimer približno 30% vprašanj povezanih z medosebnimi odnosi in duševnim zdravjem. Mladostniki odpirajo najpogosteje naprimer vprašanje o zaljubljenosti, prijateljskih odnosih, dileme se vežejo na komunikacijo, potem vprašanje o stresu, težave s samopodobo, potem so tu teme o telesnem dozorevanju, o telesnem zdravju, pogosto tudi vprašanje o spolnosti in spolnem zdravju. Zdaj, glede na obdobje COVID-a, povečana uporaba je bila seveda spletne svetovalnice v tem obdobju, ker mladi so imeli otežen dostop do virov pomoči v živo, čez noč soočeni z novo realnostjo. Prav tako so v tem obdobju mladi v svetovalnice naslovili več težjih vprašanj, ki so razkrivala globlje stiske, naprimer v družini. V začetnem obdobju krize smo pri nas zaznali 30% porast obiska v spletni svetovalnici, vendar v tem času trenutno pa se pri nas kaže, da se nekako že vračamo v stare tire, saj sodeč glede na naš obisk, imamo ga namreč manj.
Kaj pa veščine za samopomoč, še to vas vprašam. Na spletni strani svetovalnice najdemo tudi priročnik, kaj lahko naredim, da mi bo lažje. To so veščine za vsak dan in viri opore v stiski. V prvem delu se osredotočite na razumevanje lastnih misli, doživljanje čustev in vedenja, torej kako lahko mladostnik prepozna dogajanje v sebi. Ker pogosto je prvi problem, da se v nas nekaj dogaja in ne znamo razložiti, kaj in zakaj, ne? Torej, dovolj je že, da nas tišči v trebuhu kot pred šolskim testom, recimo zato ni zares razloga. Notri pišete, nobeno čustvo ni napačno, čustva niso usodna in pa svet okoli nas ni nujno tak, kot ga doživljamo in vidimo. Ja, ja. Kako razmišljam in kaj delam, vpliva na to, kako se počutim. Zato mladim v gradivu približamo razlago o miselnih pasteh, v katere se ljudje pogosto ujamemo, naprimer v katastrofiziranje, v črno-belo razmišljanje, v posploševanje, izključevanje pozitivnega. In kot orodje pomoči jim predstavimo naprimer analizo misli, ki nam omogoči izhod iz neke miselne pasti. Se pravi, ko čutim napetost, nemir, zaskrbljenost, preverim, ali so moje misli realistične. In oblikujem lahko novo, bolj realistično misel, ki me bo pomirila. Seveda je pa to veščina, ki jo moram trenirati, podobno kot neko športno vadbo, tega ne bom znala čez noč. Posebej naj pa omenim, da je priročnik interaktiven, pravzaprav hibrid med klasično knjigo in spletnim mestom, to sem jaz pika.net. V priročnik so namreč umeščene QR kode, ki bralca vodijo do dopolnilnih spletnih vsebin, torej do dodatnega branja in do zvočnih posnetkov ter vodenih vaj za samo pomoč. To pomeni, da je mladostnik v nekem trenutku bralec, v drugem pa že aktivni udeleženec izkustvene vaje za samo pomoč. Mladim sporočamo, da so stiske v bistvu sestavni del življenja in vsakega odraščanja prav tako. Ne? Življenje ima po svoji naravi lažje in težje čase in oboje je neizogibno prisotno. Ko doživljamo težke čase, je dobro zaupati in vedeti, da bodo minili in tudi najbolj neprijetna čustva se s časoma poležejo. Spoštovani gosti, in kaj vi sporočate mladim in vsem za konec, Špela Krafogl, ko so se pogovarjala o tej dokumentarni radijski igri, ste mi rekli, ukvarjali smo se z mladimi v času pandemije, ampak zdaj nas že zanima, kaj pa potem, kaj zdaj in kaj čez čas? Kar se tiče dokumentarne radijske igre, bi si seveda želela, da bi jo slišalo čim več ljudi, pa ne samo zato, ker je to nekaj, kar sem ustvarila, ampak slišalo na ta način, da bi tudi ne samo poslušali, ampak se pravi, da bi slišali, da bi jih nagovorilo, da bi ta radijska igra povzročila to, da bi se ljudje začeli več pogovarjati, več družiti, odpirati probleme, da bi pač stvari, ki so morda tudi tabu, postale ne tabu, a ne, da bi se jih detabuiziralo. Vsekakor pa vnaprej mislim, da takšne krize, podobne krize si nihče ne želi. A ne. In tudi upam, da jo ne bomo, vsaj ne, dosk malo ponovno srečali. Gospod Marjan Gorup, za konec, kakšna misel? Jaz mislim, da je najpomembnejše, da se naučimo videti stvarnost skozi svoje oči, pa da se zavedamo, da lahko ta pogled samo oblikujemo. To pomeni, da imamo na izbiro najmanj dve stvari. Svet je lep, pa se nam lahko zgodi tudi kaj slabega v njem, ali pa svet je grd, pa se nam lahko kdaj zgodi tudi kaj dobrega. Od tega je odvisen, koliko časa v življenju se bom jaz dobro počutil in kako bom kreativen v tem času, ker se bom dobro počutil in kaj ustvaril zase. In tukaj neka izbirnost je, če so pa težave, pa seveda medčloveška pomoč je najbolj temeljno dogajanje, ki se med nami godi, ki ga tudi tisti, ki dajemo kdaj, potrebujemo za to, da smo koristni v nekem odnosu drug z drugim. Tako da, če bojo to mladi se naučili uporabljati, pa videti tako, kot sem rekel, mislim, da jim bo lepše. In zdaj vemo, da bomo na tem res morali delati, ne? Gospa Nuša Crnković? Jaz bi kar nadaljevala misel mojega sogovornika in rekla, ja, pejmo po pomoč, povejmo naprej, ampak tudi mi
do katerih pa pridejo osebe po pomoči, imamo pa odgovornost potem, da poslušamo, da se odzovemo konstruktivno, da ne podajamo nekih vrednostnih sod, da ne probamo zmanjševati bolečine ali pa stisk posameznika. In v najslabšem primeru, če ne vemo, kaj reči, jih lahko preprosto vprašamo, kaj si želiš, pač kako ti lahko pomagam, kaj rabiš, pač a rabiš samo, da te poslušam, a rabiš, da sem žalosten s tabo, a rabiš, da se jezam s tabo, pač kaj je tisto, kar želiš. In da se zavedamo, da vsak od nas s svojim odzivom doprinese k temu, da skupaj gradimo ali stigmatizirajočo družbo, ali pa družbo, ki ponuja podporo in varnost v stiski. In je na nas, kako bomo mi reagirali, in da tudi prepoznamo, da imeti stisko ni nekaj, kar te definira. To ni tvoja celota, to ni tvoje bistvo. To je en kamenček v mozaiku, ki te dela celostno osebo, kakršna si, in te dela tudi lepo. Tudi to je del tvoje lepote. Zoja Miklič, poudarili ste, da težko govorite za druge, zato vas vprašam res samo o vas. Kaj vi sporočate mladim iz vas? En tak nasvet je v bistvu, da se sam se rabiš odločati, da boš boljš, ker če se sam ne odločaš, lahko dobiš še toliko veliko pomoči, pa ti v bistvu nič ne bo pomagal. Je v bistvu brez veze, ker samo s tem sam zapravljaš denar. Ne bo nič pomagal in bo v bistvu vse ostalo isto. To je misel ene, ampak je misel za številne, ne? Lepo ste to povedali. In za konec še vidva, Urh Mlakar in Igor Kuna. Kaj sporočata mladim? Jaz bi pa razdelil na dva dela. Torej, eno je pač na individualni ravni, na ravni posameznika, drugo je pa pač komentar na družbeni ravni, kolektivno gledano. Torej, na ravni posameznika, kot je gospod Marjan prej pač omenil besedo samooblikovanje in pač kreativnost, definitivno dati ven to, kar imaš na prsih, kar ti leži. Skozi ustvarjanje, pisanje, pač kolikrat ti pomaga neko meglico v glavi razbiti, že sem to, da je zapišeš na papir. Kašele, da si ustvarjalen z njo, da pač narediš iz tega, ne vem, pesem, video, karkoli, pač v bistvu samo ustvarja. Torej, jaz bi rekel, da je tle ustvarjalnost ful, velika samoterapija in kolikor je prej Urh omenil, ne, pač te delavnice pa to ful pomaga pri tem. Zdaj za družbeno gledano pač moje razumevanje gre v to smer, da pač zdaj vidimo, koliko so naše čustva, koliko so naše duše konc koncu izuzete iz tega, kar družba definira kot napredek. A ne? Družba gre ful hitro naprej, ful piči, ful se razvija stvari, kar je lahko ful super, noben se pa ne vpraša, pač kam zares to upela, kako se mi počutimo glede tega. A ne? In pač to bomo mogli mi vsi, kot posamezniki, kot neke mikroskupnosti, etc., full enforcat, ne, recimo to, da se delovnik 40-urni, pač s časoma zmanjša, če nam bo to uspelo, to je moja misel, ker ta 40-urni delovnik je že 100 let. To, pol pa drugo pa, ne vem, pač boriti se, tako da bomo tudi mi uračunani v temo naše čustva, da bo štetal to, če mora pravimo napredek. Tako da, toliko. Ja, jaz bi mogoče rekel, da je treba zaupati predvsem seb, verjeti sam vase, ker velikrat drugi ne bodo verjeli vate, ko lahko ti sam verjameš v sebe, ker na konc dneva se boš ti ulegel v postlo ali se ulegla in boš svojimi mislimi zaprt in če ne boš hrepenel po nekem cilju, po nekih stvarih, kaj hočeš doseči, te bo to žrl, pa noben ne bo zares vedel, tako da verjemte vase, zaupite si, pa tudi ne držati svojega znanja samo zase, zato ker lahko s tem nekomu olajšate 5 let učenja. Če se ti uspeš v 20 letih naučiti neko znanje, pa ga znaš narediti v zip file enega leta, daj to naredi, pa nekomu olajši teh 20 let. Dejte si pomagati, folk, delite svoje znanje, to želim povedati. Hvala za te misli vsem. Spoštovani in cenjeni, prišli smo do konca našega srečanja. Poslušali smo del dokumentarne radijske igre Samota, generacije, izolacije, kamorkoli greš, maska gor na facije, ki osvetljuje in raziskuje težave mladostnikov v obdobju epidemije COVID-19.
Nastala je v mednarodnem projektu Radia Slovenija BR, ki je financiran v okviru programa Ustvarjalna Evropa. Gosti pogovora pa so bili dijakinja Zoja Miklič, režiserka Špela Krafogl, psihologinja Nuša Crnković, ravnatelj Marjan Gorup ter Um in Kuna freestyle kolektiv, to sta Urh Mlakar in Igor Kuna. Izjave sta prispevali še Ksenija Lekič in doktorica Helena Jeriček-Klanšček iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Za zvočno podobo sta poskrbela Matjaž Miklič in Urban Gruden, pogovor pa sem vodil Žiga Bratoš. Za konec še ena glasbena refleksija. Tako, brez bita. Glasbena refleksija, ja, glasba je antidepresija, še posebej poezija, ko jo razvija do domišljija, ki je neobremenjena. Takrat se premaga tudi tema. In svetlobo najdeš čist povsod. Ampak velikrat se ti zdi, da je sam tema not. Ampak tudi v najglobljejši temni sobi depresije poglej gor snop svetlobe ven iz depresije. Vsebine iz projekta BR sofinancira Ustvarjalna Evropa.